Lepo pozdravljene, vsi navzoče, dovolite, da pričnem konstruktivno sejo mestnega sveta mestne občine Murska Sobota. Na podlagi prvega odstavka 9. člena poslovnika prvo sejo novoizvoljenega sveta vode najstarejši član mestnega sveta oziroma član, ki ga na predlog najstarejšega člana določi mestni svet. V skladu z navedenim členom poslovnika za vodenje prve seje predlagam podžupana za častnem upravljanju funkcije župana Zorana Hoblaja, ki ima že izkušnje z vodenjem sej mestnega sveta mestne občine Murska Sobota. O tem predlogu odloči mestni svet, odpiram razpravo, ki želi kdo o tem kaj razpravljati. Vidim, ko nišče nikaj ne razpravlja. No, na glasovanje dajem naslednji predlog sklepa. Mestni svet mestne občine Murska Sobota za vodenje prve seje določi Zorana Hoblaja, podžupana, za častnem upravljanju funkcije župana. Javno glasovanje upravimo z uporabo glasovalne naprave. Ugotavljamo navzočnost. Navzočnost potrdite s tipko 2. Glasovanje poteka. Če želite glasovati za, pritisnite tipko 1. Če želite glasovati proti, pritisnite tipko 3. Od 23 prisotni članov mestnega sveta je za glasovalo 22 članov. Proti ugotavljam, da je predlog sklepa sprejet. Prosim podžupana v začetnem upravljanju funkcije župana Zorana Hoblaja, da nadaljuje konstruktivno sejo. Spoštovane svetnice in svetniki, najprej se vam zahvaljujem za zaupanje, za vodenje današnje konstitutivne seje. Prav vse vas lepo pozdravljam, tako svetnice in svetnike, medije in ostale prisotne, tako da predlagam, da nadaljujemo z današnjo sejo. Za pojasnilo samo sem se izločil iz glasovanja o vodenju današnje seje. Na sejo so vabljeni novoizvoljeni člani mestnega sveta, občinska volilna komisija mestne občine Murska Sobota, posebna občinska volilna komisija mestne občine Murska Sobota, direktorica mestne uprave, vodje oddelkov, sodelavci mestne uprave ter novinarji. Predlagam, da ugotovimo število navzočih novoizvoljenih članov mestnega sveta. Zaradi odločanja o potrditvi mandatov novoizvoljenih članov mestnega sveta in ugotovitve o nespornosti mandata novega župana je potrebno tudi uradno ugotoviti navzočnost novo izvoljenih članov mestnega sveta na današnji seji mestnega sveta. Ob prihodu na sejo smo se novo izvoljeni člani mestnega sveta izkazali s potrdili občinske volilne komisije o izvolitvi ter osebnim dokumentom. Po podatki strokovne sodelavke mestnega sveta je v tem trenutku na današnji seji navzočih
25 novo izvoljenih članov mestnega sveta. Svojo odsotnost je opravičil gospod Bojan Petrijan. V skladu z 22. členom statuta Mestne občine Murska Sobota, mestni svet veljavno sklepa, če je na seji navzoča večina njegovih članov. Ugotavljam, da je na podlagi drugega odstavka 28. člena poslovnika mestnega sveta mestni svet sklepčan. Sklicatelj današnje prve seje se je v skladu z zakonodajo za sejo predlagal naslednji dnevni red. Točka 1. Ugotovitev števila navzočih novo izvoljenih članov mestnega sveta. Po točko 2. Poročilo občinske volilne komisije Mestne občine Murska Sobota o izidu rednih volitev članov mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota in izidu rednih volitev župana Mestne občine Murska Sobota ter izidu drugega kroga rednih volitev župana Mestne občine Murska Sobota ter poročilo posebne občinske volilne komisije Mestne občine Murska Sobota o izidu volitev člana Mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota predstavnika romske skupnosti. Po točko 3. Imenovanje mandatne komisije za potrditev mandatov članov Mestnega sveta in ugotovitev izvolitve župana. Po točko 4. Poročilo mandatne komisije in potrditev mandatov članov Mestnega sveta. Po točko 5. Poročilo mandatne komisije in ugotovitev izvolitve župana. Po točko 6. Nagovor župana in po točko 7. Imenovanje komisije za mandatna vprašanja volitve in imenovanja. V dnevnem redu konstitutivne seje se ne razpravlja in ne glasuje. Prehajamo na drugo točko dnevnega reda, poročilo občinske volilne komisije Mestne občine Murska Sobota o izidu rednih volitev članov Mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota in izidu rednih volitev župana Mestne občine Murska Sobota ter izidu drugega kroga rednih volitev župana Mestne občine Murska Sobota ter poročila posebne občinske volilne komisije Mestne občine Murska Sobota o izidu volitev člana Mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota predstavnika romske skupnosti. Vsa navedena poročila so bila svetnikom posredovana z vabilom na današnjo sejo mestnega sveta ter objavljena v uradnem listu. Prosim gospoda Oskara Šoša, namestnika predsednika občinske volilne komisije Mestne občine Murska Sobota, da na kratko predstavi poročilo komisije. Izvolite. Enkrat vsem lep pozdrav tudi z mene, oziroma občinske volilne komisije. V imenu volilne komisije občine Murska Sobota dajem naslednjo poročilo o izidu rednih volitev članov mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota. Občinska volilna komisija občine Murska Sobota je na seji 24. novembra 2022 na podlagi zapisnikov o delu volilnih odborov pri ugotavljanju izida za volitev članov mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota ugotovila naslednje. Na volitvah dne 20. novembra 2022 je imelo pravico glasovati skupaj 15.833 volivcev. Glasovali je skupaj 8.098 volivcev ali 51,15% od vseh, ki so imeli pravico voliti. Od tega je glasovalo na voliščih 8.070 volivcev in 28 volivcev po pošti. Glede na to so stranke prijele naslednje število glasov: Levica 238, Gibanje Svoboda 2260, Slovenska demokratska stranka 1768, Lista za našo Soboto 535, Nova Slovenija krščanski demokrati 481, Socialni demokrati 2272 in Neodvisna stranka Pomurja 373. Na podlagi 15. člena zakona o lokalnih volitvah je bilo vseh volilnih enotah skupaj listam kandidatov direktno podeljeno 14 mandatov. In sicer v volilni enote 1 je Gibanje Svobode bil izvoljen en kandidat, iz Slovenske demokratske stranke tudi en kandidat, Socialni demokrati en kandidat. V volilni enoti 2 je Gibanje Svobode prejela
dva mestna svetnika, Slovenska demokratska stranka enega svetnika in Socialni demokrati dva svetnika. Volilna enota 3, Gibanje Svoboda je bil izvoljena dva kandidata, Slovenska demokratska stranka dva kandidata in Socialni demokrati tudi dva kandidata. V skladu 16. člena v zvezi s 78. členom zakona o lokalnih volitvah se preostalih 11 mandatov, ki niso bili razdeljeni v volilnih enotah, razdelili na ravni občine na podlagi seštevkov glasov, oddanih za istoimenske liste, ki kandidirajo v več kot eni volilni enoti. Glede na navedeno, so člani mestnega sveta mestne občine Murska Sobota bili izvoljeni na volitvah dne 20. novembra 2022, so Mitja Horvat, Gibanje Svoboda, Mojca Brešak, Gibanje Svoboda, Aleš Kornik, Slovenska demokratska stranka, Tamara Gradinski, Slovenska demokratska stranka, Goran Milošević, Socialni demokrati, Danijelo Mjorec, Socialni demokrati, Anton Slevic, Neodvisna stranka Pomorja. To so izvoljeni v volilne enote 1. V volilne enote 2 so bili izvoljeni Jure Lang, Gibanje Svoboda, Iris Lanšča, Gibanje Svoboda, Goraz Kerec, Gibanje Svoboda, Staša Horvat, Gibanje Svoboda, Andrej Mešić, Slovenska demokratska stranka, Nada Kuhar, Slovenska demokratska stranka, Zora Hoble, Socialni demokrati, magister Brigita Perhave, Socialni demokrati, dr. Timi Gombovc, Socialni demokrati, Matej Grah, Gibanje Svoboda, Nives Cajnko, Gibanje Svoboda. To so že v tretji volilni enoti. Bojan Petrjan, Slovenska demokratska stranka, Drago Vigali, Slovenska demokratska stranka, dr. Miran Forjanič, Lista za Soboto, Anton Škrban, Nova Slovenija, Krščanske demokrati, Damjan Anžel, Socialni demokrati, Bernarda Ružič, Socialni demokrati, Mitja Kovačič, Socialni demokrati. Vsem svetnicam in svetnikom želim obilo dobrega dela, povezovanja in za dobro celotne občine. Hvala, gospod Šor, za podano poročilo. Prosim še gospod Irmo Wolf. Prosim. Se opravičujem. Je še poročilo o izidu rednih volitev župana mestne občine Murska Sobota. Občinska volilna komisija mestne občine Murska Sobota je na seji 24. novembra 2022 na podlagi zapisnikov o delu volilnih odborov pri ugotavljanju izida glasovanja za župana mestne občine Murska Sobota na volitvah dne 20. novembra 2022 ugotovila, da je na volitvah imelo pravico glasovati 15.833 volivcev, od tega je 8.070 volivcev glasovalo na voliščih, 28 volivcev glasovalo po pošti. Na volitvah so sodelovali 4 kandidati in od tega je prejela Blanka Denkočeh 177 glasov oziroma 2,21% glasov, Mitja Horvat 1844 glasov oziroma 22,99%, Andrej Mešić 2597, od tega 32,38% in Damjan Anžel 3402, od tega 42,42%. Glede na to, da nobena od kandidatov ni dobil večine glasov, to je več kot 50%, se je opravil drugi krog volitev med kandidatama, ki sta dobila največ glasov, to je Anžel Damjan in Andrej Mešić. Drugi krog volitev je bil 4. decembra 2022 in je volilna komisija ugotovila, da je imelo pravico glasovati 15.823 volivcev, od tega je glasovalo 6.605 oziroma 41,74 volivcev. 6.576 volivcev je glasovalo po voliščih, 29 volivcev je glasovalo po pošti. Kandidata sta bila naslednje število glasov, Damjan Anžel 4244 oziroma 64,57% in Andrej Mešić 2329 oziroma 35,43%. Glede navedeno je volilna komisija ugotovila, da je za župana mestne občine Murska Sobota bil izvoljen Damjan Anžel, ki je v drugem krogu volitev na glasovanju prejel večine veljavnih volivcev, ki so glasovali. Iskrene čestitke. Hvala. Hvala za podana poročila, zdaj pa
končali, sem malo pohotel, se upravičujem še enkrat. Hvala lepa. Gospa Irma Wolf, prosim, da se pravi predsednica posebne občinske volilne komisije, prosim, da nakratko predstavite poročilo o izidu volitev člana mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota, predstavnika romske skupnosti. Dobar dan želim. Posebna volilna komisija je ugotavljala, da se je volilo tudi predstavnika romske skupnosti in mestne, za območje Mestne občine Murska Sobota kot eni volilni enoti. Ta skupaj je glasovalo 215 volivcev oziroma 48,31% od vseh volivcev, ki so imeli pravico voliti člana občinskega sveta predstavnika romske skupnosti. Za volitve člana občinskega sveta predstavnika romske skupnosti je bilo oddanih 215 glasovnic, od tega 42 neveljavnih in 173 veljavnih. Posebna občinska volilna komisija je na podlagi 11. in 41. člena zakona o lokalnih volitvah ugotovila, da je kandidat Darko Rudaš prejel 173 glasov oziroma 80,47% glasov vseh volivcev, ki so glasovali po posebnem občinskem volilnem imeniku občanov, pripadnikov romske skupnosti. Zato gospodu Rudašu, kakor tudi vsem ostalim članom mestnega sveta in seveda gospodu županu, iz srca čestitam in vam želim uspešno delo. Hvala. Hvala tudi vam, gospa Wolf, za podano poročilo. Odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati? Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem razpravo in na glasovanje dajem naslednji predlog sklepa. Mestni svet Mestne občine Murska Sobota se je seznanil z naslednjimi poročili vezanimi na lokalne volitve, ki so bile dne 20. novembra 2022 in 4. decembra 2022. Poročilom občinske volilne komisije o izidu rednih volitev članov mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota. Poročilom občinske volilne komisije o izidu rednih volitev župana Mestne občine Murska Sobota. Poročilom občinske volilne komisije o izidu drugega kroga rednih volitev župana Mestne občine Murska Sobota. Poročilom posebne občinske volilne komisije o izidu volitev člana mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota, predstavnika romske skupnosti. V skladu s 43. členom poslovnika mestni svet sprejema odločitve z večino opredeljenih glasov navzočih članov. Javno glasovanje se opravi z uporabo glasovalne naprave. Še enkrat pojasnim, navzočnost ugotavljamo s tipko 2, če želite glasovati za, pritisnete tipko 1 in če glasujete proti, pritisnete tipko 3. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je predlagani sklep sprejet. Prehajamo na tretjo točko dnevnega reda, imenovanje mandatne komisije za potrditev mandata članov mestnega sveta in ugotovitev izvolitve župana. V skladu z drugim odstavkom 9. člena poslovnika mestni svet na prvi seji izmed navzočih članov najprej imenuje tričlansko komisijo za potrditev mandata članov mestnega sveta in ugotovitev izvolitve župana. Mandatna komisija na podlagi poročila in potrdilo izvolitvi, ki jih je izdala volilna komisija, pregleda, kateri kandidati so bili izvoljeni za člana mestnega sveta. Na podlagi odločbe Ustavnega sodišča Republike Slovenije UI7/20-7 z dne 4.6.2020 je do drugačne ureditve zakona o lokalnih volitvah pristojno za odločanje o pritožbi zoper odločitev občinske volilne komisije, ki lahko vpliva na potrditev mandatov, upravno sodišče. Pritožbe se lahko vlože v 15 dneh od konstitutivne seje občinskega sveta, na kateri občinski svet potrdi mandate člana občinskega sveta in ugotovi izvolitev župana. Predlagam, da se v mandatno komisijo imenujejo naslednji člani.
in sicer magistra Mojca Breščak, predsednica komisije, Bernard Karuži članica in Andrej Mešič član. Predlog dajem v razpravo. Želi kdo razpravljati o predlaganih članih? Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. V mandatno komisijo za potrditev mandata članov mestnega sveta in ugotovitev izvolitve župana se imenujejo magistra Mojca Breščak, predsednica komisije, Bernard Karužič, članica, Andrej Mešič, član. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 25 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za predlagani sklep je glasovalo 23 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je predlagani sklep sprejet. Prosim, da mandatna komisija v skladu z 10. členom poslovnika prične z delom, se pravi na podlagi poročila in potrdil občinske volilne komisije o izvolitvi, pregleda, kateri kandidati so bili izvoljeni za člane mestnega sveta in predlaga potrditev mandatov za člane mestnega sveta ter na podlagi poročila in potrdila o izvolitvi župana ugotovi izvolitev župana. Zaradi tega odrejam ob 13.21 odmor. Sejo mestnega sveta bomo nadaljevali z delom, ko bo z delom končala komisija, bomo pa potem dali zvočni signal. Hvala lepa. Spoštovani, ob 13.37 nadaljujemo s konstitutivno sejo mestnega sveta. V skladu z poslovnikom mestnega sveta prosim, da prisotnost na seji potrdite z pritiskom na tipko 2. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, ugotavljam, da smo sklepčni in da lahko nadaljujemo z sejo. Prehajamo na 4. točko dnevnega reda, to je poročilo mandatne komisije in potrditev mandatov članov mestnega sveta. Predsednico mandatne komisije, magistro Mojco Breščak, prosim, da poda poročilo o izvolitvi članov mestnega sveta. Pozdravljeni tudi v imenu mandatne komisije. Poročilo mandatne komisije o pregledu potrditvi o izvolitvi in potrditvi mandatov članov mestnega sveta mestne občine Murska Sobota na konstitutivni seji. Mandatna komisija mestne občine Murska Sobota v sestavi magistra Mojca Breščak, predsednica, Bernard Karužič, članica in Andrej Mešič, član. Na podlagi 9. člena poslovnika mestnega sveta mestne občine Murska Sobota je komisija za potrditev mandatov članov mestnega sveta in ugotovitev izvolitve župana na prvi redni seji dne 22. decembra 2022 pregledala poročilo občinske volilne komisije mestne občine Murska Sobota o izidu rednih volitev članov mestnega sveta mestne občine Murska Sobota in poročilo posebne občinske volilne komisije mestne občine Murska Sobota o izidu volitev člana mestnega sveta mestne občine Murska Sobota predstavnika romske skupnosti ter predložila potrditev o izvolitvi članov mestnega sveta. Potrdila o izvolitvi sta izdala občinska volilna komisija mestne občine Murska Sobota 25 potrdil ter eno potrdilo posebna občinska volilna komisija mestne občine Murska Sobota. Mandatna komisija ugotavlja, da ni bila vložena pritožba kandidatov za člana mestnega sveta in predstavnikov list kandidatov na podlagi 100. člena zakona o lokalnih volitvah. Mandatna komisija na podlagi 10. člena poslovnika mestnega sveta mestne občine Murska Sobota mestnemu svetu mestne občine Murska Sobota predlaga, da potrdi mandate vsem 26 izvoljenim članom in članicam mestnega sveta mestne občine Murska Sobota iz naslednjih list kandidatov. Lista Socialni demokrati: Goran Milošević, Danijela Mrec,
Zoran Hoblaj, magistra Vigita Prhavec, dr. Timi Gomboc, Damjan Anžel, Bernard Karužič, Mitja Kovačič. Lista Gibanje Svoboda. Mitja Horvat, magistra Mojca Breščak, Jure Lang, Iris Lanšak, Gorazd Kret, Staša Horvat, Matej Grah, Nives Canko. Lista Slovenska demokratska stranka. Aleš Kornik, Tamara Gradinski, Andrej Mišič, Nada Kuhar, Bojan Petrijan, Drago Vigali. Lista Neodvisna stranka Pomurja, Anton Slavic. Lista Nova Slovenija, krščanski demokrati, Anton Škravan. Lista Za našo Soboto, dr. Miran Horjenič. Romski svetnik, Darko Rudaš. Prosimo za glasovanje. Hvala za poročilo. V skladu s poslovnikom mestnega sveta se mestni svet konstituira na svoji prvi seji, na kateri je potrjenih več kot polovica mandatov članov mestnega sveta. V skladu s drugim odstavkom 10. člena poslovnika mestni svet odloči skupaj o potrditvi mandatov, ki niso sporni. Poročilo mandatne komisije dajem v razpravo. Želi kdo razpravljati? Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet potrjuje mandate naslednjih članov mestnega sveta. Damjan Anžel, magistra Mojca Breščak, Nives Canko, dr. Miran Forjanič, dr. Timi Gomboc, Tamara Gradinski, Matej Grah, Zoran Hoblaj, Mitja Horvat, Staša Horvat, Gorazd Kerec, Aleš Kornik, Mitja Kovačič, Nada Kuhar, Jure Lang, Iris Lanščak, Andrej Mešič, Goran Miloševič, Danijela Mrec, magistra Brigita Prhavec, Bojan Petrijan, Darko Rudaš, Bernard Karužič, Anton Slavic, Anton Škraban in Drago Vigali. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 25 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za predlagane sklep je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Prehajamo na 5. točko dnevnega reda. To je poročilo mandatne komisije in ugotovitev izvolitve župana mestne občine Murska Sobota. Prosim predsednico mandatne komisije, da poda poročilo. Poročilo mandatne komisije o izvolitvi župana mestne občine Murska Sobota za leto 2022. Mandatna komisija mestne občine Murska Sobota v sestavi magistra Mojca Breščak, predsednica, Bernard Karužič, članica, Andrej Mešič, član, na podlagi 9. člena poslovnika mestnega sveta mestne občine Murska Sobota je komisija za potrditev mandatov članega mestnega sveta in potrditev izvolitve župana na seji dne 22. decembra leta 2022 pregledala poročilo občinske volilne komisije mestne občine Murska Sobota o izvidu rednih volitev župana mestne občine Murska Sobota, ki so bile dne 20. novembra leta 2022 ter o izidu drugega kroga rednih volitev župana mestne občine Murska Sobota, ki je potekal 4. decembra leta 2022 in potrdilo občinske volilne komisije o izidu Damjana Anželja za župana mestne občine Murska Sobota ter ugotovila, da noben kandidat za župana ali predstavnik kandidature za župana ni vložil pritožbe na podlagi 100. člena zakona o lokalnih volitvah. Mandatna komisija ugotavlja, da je izvoljeni Damjan Anžel, rojen 22. marca 1977, stanujoč v Obšinci 12A v Murski Soboti, lahko nastopi v funkcijo župana mestne občine Murska Sobota. Hvala predsednici za podano poročilo. Poročilo mandatne komisije dajem v razpravo. Želi kdo razpravljati? Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem razpravo. In dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Ugotovi se, da je za župana mestne občine Murska Sobota izvoljen Damjan Anžel, rojen 22.3.1977,
stanujoč k občinci 12A Murska Sobota. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 25 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za predlagani sklep je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Glede na sprejeto ugotovitev, da je bil Damjan Anžel na lokalnih volitvah dne 20. novembra 2022 in 4. decembra 2022 izvoljen za župana, krati pa tudi za člana mestnega sveta in ker je po zakonu o lokalni samoupravi funkcija župana nezdružljiva s funkcijo člana mestnega sveta, je v skladu z določbo 37.a člena zakona o lokalni samoupravi Damjan Anžel podal pisno izjavo dne 21. decembra 2022, s katero obvešča mestni svet ter občinsko volilno komisijo Mestne občine Murska Sobota, da sprejema mandat župana Mestne občine Murska Sobota in da bo funkcijo župana upravljal poklicno. Mestnemu svetu predlagam v sprejem naslednji ugotovitveni sklep. Na podlagi 37.b člena zakona o lokalni samoupravi povezavi s peto alinejo prvega odstavka 37.a člena je Damjanu Anželju, rojenemu 22.3.1977, stanujočemu k občinci 12a Murska Sobota, sprejemom ugotovitvenega sklepa z dne 22. decembra 2022 o izvolitvi za župana Mestne občine Murska Sobota ter na podlagi njegove pisne izjave številka 032-16/2022-1 z dne 21. decembra 2022 zaradi nezdružljivosti funkcij po zakonu prenehal mandat člana mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota. Se pravi, glasujemo o ugotovitvenem sklepu, ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 25 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za predlagane sklep je glasovalo 25 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je predlagani ugotovitveni sklep sprejet. Ugotovitev o prenehanju mandata člana mestnega sveta Damjana Anželja se posreduje občinski volilni komisiji, ki v skladu z določili zakona o lokalnih volitvah prične postopek za potrditev mandata nadomestnemu članu. Prehajamo na 6. točko dnevnega reda in prosim novo izvoljenega župana za nagovor. Izvolite. Spoštovane občanke, občani, svetnice in svetniki, zaposlene in zaposleni v občinski upravi, predstavniki medijev ter ostali zbrani. Izjemno sem počaščen, da lahko vas danes nagovorim kot novo izvoljeni župan Mestne občine Murska Sobota. Naše Sobote. Zavedam se odgovornosti in zahtevnosti dela, ki ga prevzemam, hkrati pa verjamem, da bomo s tvornim delom, sodelovanjem in povezovanjem naredili dobre korake za nadaljni razvoj Mestne občine Murska Sobota. Na vse zadnje je dobrobit naše mestne občine in njen uspešen nadaljni razvoj bil stičišče vseh naših volilnih programov. Zaupanje, ki so nam ga občanke in občani pokazali na volitvah, moramo sprejeti z največjo odgovornostjo ter ga upravičevati z odgovornim, profesionalnim in poštenim delom. Samo sodelovanjem vseh nas bomo lahko dosegli nadaljni razvoj naše občine. Razvoj občine v korist občanov in občank pa je pogoj za kvalitetno sobivanje vseh nas, kar je ključno za boljše življenje nas, ki želimo prebivati in delati in ustvarjati v Pomurju. Na tem mestu si želim, da v mestnem svetu vlada strpnost,
konstruktivna debata in spoštljiva kritika, predvsem, kadar se bodo naši pogledi razhajali, saj sprejemanje kritike in hkrati kompromisov kaže na zrelost, odgovornost in sposobnost tistih, ki delujemo v politiki. Zavedajmo se, da smo občina ljudje, zato morajo biti občanke in občani postavljeni na prvo mesto. Mi vsi skupaj imamo sedaj priložnost, da svojim delovanjem dokažemo občanom, da so se odločili prav, ko so nam zaupali svoj glas na letošnjih volitvah. Premišljeni in dolgoročno naravnani cilji so ključni za prihodnost naše lokalne skupnosti in same regije. Postavili smo si visoke cilje, kar pomeni tudi usklajevanje potreb, interesov in reševanje problemov vseh ljudi. Ocenjujem, da je popotnica za prihodnost dobro zastavljena, za kar gre zahvala tudi prejšnjim županom, članom mestnih svetov in vsem, ki so delovali in še delujejo v občinski upravi. Vsi skupaj v mestnem svetu imamo tako dobro osnovo in pogoj za nadaljno sodelovanje v smeri hitrejšega razvoja občine. Imamo čudovito regijsko mesto in prelepa primestna naselja, kjer živijo marljivi in delovni ljudje. Imamo bogato raznovrstnost prebivalstva, ki ga odlikujejo različne spretnosti in kvalitete, tako na področju športa, kulture, znanosti, inovativnosti, podjetništva, dobrodelnosti in še bi lahko našteval. Imamo starejše prebivalce z bogatimi izkušnjami in modrostjo. Imamo mlade z idejami, kreativnostjo in drugačnim odprtim pogledom na družbo. Če združimo vse našteto, bomo zagotovo ustvarili recept za uspeh. Zavedajmo se namreč, da brez starejših ni mladih in da vsi mladi nekoč postanejo tudi starejši. Imamo veliko več, kot je to razvidno na prvi pogled, in skupaj s sodelovanjem smo sposobni narediti velike stvari. Na koncu bi se zahvalil še prejšnjemu županu, dr. Aleksandru Jevšku, podžupanu v začasnem upravljanju funkcije župana Zoranu Hoblaju ter podžupani Bernardki Ružič za ves trud in upravljeno delo v prejšnjem mandatu, kakor tudi vsem svetnicam in svetnikom ter zaposlenim v mestni upravi za njihov doprinos pri razvoju občine. Spoštovane in spoštovani, danes je za nas svečan dan. Že jutri pa nas čaka trdo delo, k čemur smo se danes tukaj zavezali. Prepričan sem, da bomo zmogli preseči vse delitve in ovire za boljši jutri vseh nas, ki mestno občino Murska Sobota nosimo v srcu in jo imamo radi. Delajmo transparentno, delujmo vsi v korist občank in občanov, prihodnost bo boljša, če bomo sodelovali, skupaj razvijali občino in trajno dobro sobivali. Dovolite mi še, da vam zaželim vesele božične praznike in vse dobro v novem letu 2023. Hvala. Zahvaljujem se županu za nagovor ter prehajamo na 7. točko dnevnega reda, to je imenovanje komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. V skladu z 12. členom poslovnika mestni svet po konstituiranju izmed svojih članov najprej imenuje komisijo za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja kot svoje stalno delovno telo. Predloge za sestavo komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja je podal župan po predhodnem dogovoru s predstavniki list kandidatov in predstavniki kandidatov zastopanih v mestnem svetu. Mestnemu svetu se predlaga, da se v komisiji za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja imenujejo za predsednika Matej Grah, za člana Mitja Horvat, Gorazd Kerec, Goran Milošević, Zoran Hoblaj, Bernardka Ružič, Bojan Petrijan, Andrej Mešić in Darko Rudaš. Predlog dajem v razpravo. Želi kdo razpravljati? Izvolite, gospod Forjanič.
Hvala, predsedujoči. Gospod župan, seveda čestitke. Čestitam seveda tudi vsem kolegom in kolegicam za potrditev mandata. Pa moram povedati, da se v naši listi nikakor ne moremo strinjati z predlogom. Govora je bilo precej tudi v nagovoru županov o transparentnosti, pa bi želel samo spomniti, da poslovnik mestne občine v 55. členu izrecno določa sestavo tega delovnega telesa. Torej, sestava delovnega telesa je po proporcionalnem sistemu, pravzaprav po proporcionalnem delu dobljenih glasov in kakorkoli gledamo, lista za našo Soboto je sigurno tista, kjera je potem deležu sigurno upravičena do 9. člana tega delovnega telesa. Nikakor ni sporno, da Gibanje Svoboda in pa Socialni demokrati imate po 3 člane in pa Slovenska demokratska stranka 2 člana, ampak tisti 9. član bi se pa nekako moral upoštevati od teh manjših strank oziroma list in če gledamo rezultate, je torej lista za našo Soboto dobila od vseh teh 4 majhnih največ glasov. Zato bi pričakoval seveda to transparentnost in pa tudi predlog, da je vsaj nekdo od naših list prisoten na tej listi kandidatov za to delovno telo. Pa naj vam samo povem še za primer dobre prakse. Mestna občina Celje, novo izvoljeni župan, je v to delovno telo dal vseh 9 političnih strank. Mi pa smo danes padli že na tem prvem izpitu demokracije. Torej, jaz bi pričakoval, da je predlog temu poslovniku primeren. Seveda, če se bo tukaj upošteval argument moči, bo pač ta predlog zglasovan. Jaz o tem predlogu ne bom glasoval in vam seveda tudi vsem ostalim svetnikom nalagam nekako na srce. Nedolgo tega nazaj so bile volitve, pravzaprav ste se predstavljali kot kandidati. Govora je bilo o transparentnosti, danes pa že tega ni več. Hvala. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Izvolite, gospod Mišič. Lep pozdrav vsem skupaj, tako starim kot novo izvoljenim svetnikom. Želim nam dobra 4 leta dela in da bomo se čim manj kregali in čim več konstruktivnega naredili skupaj. Pač imam svoje mnenje, tudi svetniška skupina, glede tega predloga nekako bi ponudil par številk, ki govorijo pa res mogoče vprit, ne res, po mojem mnenju in mnenju naše svetniške skupine v korist liste za Soboto. Ponudil bom par številk, to je v bistvu tako. Ne? Lista za Soboto je prejela največ glasov, 535, NSI 481 in NSP, neodvisna stranka Pomurja 373. Gospod Rudoš je direktno voljen in je prejel 177 glasov. Moji izračuni kažejo, da je to skoraj 18% te 3 stranke, ki so jih zdaj nekako izvzeli od tega enega člana, ki bi po mojem mnenju pripadal nekako tistemu, ki ima največ glasov teh 3 strank, tako da glede na povedano novo izvoljenega župana, da delam v korist občank in občanov, je tu bilo zdaj izvzeti skoraj 18% občank in občanov, ki so šli na volitve. Tako da nekako se žal z 9. članom ne strinjamo. Hvala. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Izvolite, gospod Milošević. Ja, lep pozdrav vsem prisotnim. In tudi jaz upam na dobro sodelovanje v tem mandatu, ki je pred nami. Svetniško skupino socialnih demokratov bo v celoti podprla ta podani predlog, namreč oblikovanje bil na podlagi določil poslovnika,
se pravi na podlagi posvetovanja z vsemi, se pravi svetniškimi skupinami in posameznimi svetniki, vsi smo bili deležni teh razgovorov in seveda tu vzaj v domeni župana, da ugotovi, kateri predlog ima večinsko podporo in najverjetneje se je tako tudi odločil. Tako da vzaj vse ostale razprave so seveda lahko pobožne želje. Pač je tako, da je izvoljen, kot smo prej ugotovili, bil župan, ki je to pripravil, mi pa to podpiramo. Hvala. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Izvolite, gospod Forenič, replika? Izvolite. No, jaz moram povedati, kaj v poslovniku to piše. In če imamo poslovnik, se ga najverjetneje potrebno držati. Vkolikor se ne bomo držali poslovnika, napovedujem pravno sredstvo, do katerega imam pravico in bom seveda poskušal z upravnim sredstvom to tudi dokazati. Hvala. Izvolite, gospod Rudaš. Dobar dan vsem skupaj. Matematika volitev se je končala. Volivke in volivci so se odločili, nam zaupali, na nas pa ostaja samo to, da aktivno spremljamo življenje v občini in da skupaj sodelujemo pri razvoju celotne občine. Celotne občine. Kvijas, v bistvu, sam sem pričakoval razpravo v tej smeri. Zakonodaja ne izločuje nikogar. Vsi enaki, vsi enakovredni, ne glede po kakšni liniji so izvoljeni v občinskem svetu. To sem dobesedno citiral vodjo direktorata za lokalno samopravo, gospoda doktorja Romana Lavtarja, s katerim sem se danes po telefonu pogovarjal. Zato smernice, ki so usmerjene proti iskanju pravne pomoči, lahko že pač danes tukaj na tem mestu rečem, da ni. Zdaj, kako bo Rudaš kot predstavnik romske skupnosti deloval po liniji za naše ali proti, v MS lahko danes iz tega mesta lahko sporočim, da takoj, ko sem bil izvoljen kot predstavnik v občinskem svetu, sem dal za obvezo, da bom deloval v dobrobit vseh občank in občanov. In tako kot je župan uvodoma rekel, tukaj smo, da skupaj sodelujemo za dobrobit naše občine. Jaz sem danes pravkar stopil v sedmi mandat. Torej, po številu mandatov sem tukaj najstarejši. In v preteklosti sem dokazal, da lahko dobro, tvorno in seveda tudi strokovno sodelujem tudi v najvišjih občinskih organih. Hvala lepa. Hvala. Želi še kdo razpravljati? Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem razpravo in samo za pojasnilo. V skladu s 12. členom poslovnika predlog za sestavo KMVVI poda župan. O nasprotnem predlogu svetnika se ne glasuje, se pravi glasuje se o predlogu župana. Vkolikor pa predlog sklepa župana ni izglasovan, se nadaljujejo pogajanja glede sestave omenjene komisije pri županu. Torej, dajem na glasovanje prebrani predlog sklepa, se pravi v komisiji za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja se imenujejo za predsednika Matej Grah, za člana Mitja Horvat, Gorazd Kerec, Goran Milošević, Zoran Hoblaj, Bernard Karužič, Bojan Petrijan, Andrej Mešić in Darko Rudaš. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka.
Za sprejem sklepa je glasovalo 18 svetnic in svetnikov, eden proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Dovolite mi, spoštovane svetnice in svetniki, da sklenem današnjo konstitutivno sejo. Obenem se vam zahvaljujem za udeležbo, želim vam tudi uspešno, konstruktivno delo v tem mandatu. Obenem vam želim tudi vesele praznike, predvsem obilo zdravja v novem letu, kajti to bomo najbolj potrebovali in seveda tudi dobrega sodelovanja. Prej sem še pa pozabil omeniti, če boste dajali podatke občinski upravi, prosim, da opozorite tudi na morebitne napake pri nazivih, ki jih imate pridobljene, da bo potem lahko občinska uprava to tudi popravila in upoštevala pri naslednjih sklicih seje in pošiljanju gradiva. Hvala lepa še enkrat in srečno. Sejo zaključujem ob 14:06.